Skratka, rekli smo, govorimo o neke vrste prenovi politike. Zato je seveda tudi nekoliko nekonvencionalen format naših gostov. Imamo dva predsednika, dveh parlamentarnih strank, dveh nekdanjih ministrov, skratka dveh politikov z tudi županov, skratka dveh politikov z zelo resnimi političnimi karijerami. Na drugi strani imamo dva, domnevno bodoča ali že ravno karšnja politika, če tako rečemo. In bi jaz kar tako začel. Dr. Šolcec, gospod Ljube, ste vidva politika? Oziroma, če sta, zakaj sta? In potem še seveda ključno vprašanje, zakaj ste se za to odločili? Bi mogoče začel z vami, dr. Šolcec. Ja, prvo, lep pozdrav sem prisotnim. Mreko, to je res, mreko, vprašanje v čelo, kako se reče. Ja, zdaj sve moje, ta pojem seveda, kdo je politik, kdo ni politik, je zelo širok. Ne? In da zdaj nekako preskočili teorijo, se mi zdi, da se mora ta funkcija, pa ta naziv nekako pridobiti. Ne? Pridobiti z nekim aktivnim delovanjem v tako imenovani politični areni ali politični sceni. Jaz seveda tako, rekel, aktivno v tem smislu strankarskem seveda še nisem vstopil, res pa je, da sem seveda napovedal, da bi želel, da z tistimi, ki ni seveda vseeno za to državo, da se oblikuje tudi alternativa v tem smislu, da je seveda mogoče državo upravljati tudi drugače. Ne? Državo upravljati nekako na nek, če hočete, rekel, bolj ciljem usmerjen način, ker seveda potrebujemo v prvi vrsti opredelitev, kam želimo sploh v naslednjih letih, ker mogoče se za hip zazdih, kot da smo zgubili na nek način svoj orientir in da gremo, vse kar se tiče posameznih odločitev, bolj v smeri gašenja požarov ali pa reševanje zaporednega, oziroma načinu, kjer se zaporedno rešujejo posamezne težave, pričemer pa včasih tudi to moramo reči, se zazdi, da mogoče ne dovolj premišljeno ocenimo, kaj reševanje ene težave pomeni za celoten drug sistem. In tukaj imamo v praksi kar nekaj zelo plastičnih primerov, kjer seveda, žal, to moramo reči, je naš proračun kar lačen in si na vsak način prizadeva tudi na prihodkovni strani dobiti čim več denarja, pričemer si določeni ukrepi in tukaj imamo mislim mogoče tudi ta znani nepremičninski davek, to samo kot en primer, ki je relativno kar potreben, v tem smislu zdaj govorimo o nekih normalnih razmerih, ampak po drugi strani seveda pa lahko povzroči, oziroma bo povzročil kar nekaj težav verjetno v sami praksi in nekateri tudi posledice, ki ne bodo toliko spodbudne in bodo na nek ne tako dolgi rok povzročili tudi druge transfere, zlasti v tem socialnem smislu povečanju, tudi mogoče brezposelnost in zaprtju nekaterih podjetij. Kaj hočem reči? Hočem reči, da v tem delu seveda se zauzemam, če rečem, da bi rad dal tudi svoj prispevek v tem političnem okolju, tudi temu, da oblikujemo strategijo, ki bo usmerjena k določenim ciljem, ki ga bomo pa seveda definirati. Sam osebno, to sem že večkrat tudi javno povedal, sem prepričan, da Slovenija premore dovolj po eni strani zelo predanih delovnih ljudi, po drugi strani pa seveda tudi zaradi svojih naravnih danosti in reljefa, ki je relativno zelo specifičen, da bi že na teh dveh segmentih lahko gradila kar uspešno strateško smer in okrog tega bi seveda lahko oblikovali posamezne politike, ki so usmerjene v realizacijo tega, ker prepriča se, da se v Sloveniji je vredno truditi za to, da lahko živimo veliko bolje. In kot mogoče zadnje, da ne bom predolg, ustvariti pogoje, da lahko končno dobimo, če lahko temu rečem, normalno državo brez vseh teh črnih oblakov, ki se včasih skušajo tudi pretirano prikazati. Tako zelo. Se bom poskusil tudi jaz izogniti direktno glavno vprašanje, tako kot dr. Šoltes. Ja, vprašanje, kako te vidijo drugi. Jaz upam, da nihče od nas tukaj ni začel željo potem, da bi postal politik. Moja izkušnja je v bistvu dvojna. Recimo negativna je bila tem, da nekaj tednov po začetku protestov, ko smo se pač nekateri izpostavili kot protestniki, ko smo šli v medije pred javnost, pa kakorkoli izražali, artikulirali neka stališča, so recimo časniku Finance že, ko sem stopil stik z njimi, željo po nekem popravku,
so me že zabil, ne, če lahko tako gledo rečem nazaj, češ ti si politik, ti se moraš zdaj drugače obnašati, skoraj se hvala reči, da nimam pravice polemizirati z njimi. Ne. Čeprav je bilo še daleč od tega, praktično eno leto je minilo, preden smo ustanovili zdaj to novo stranko. Druga stvar je pa ta, da je pa na samo vstajniško gibanje se je definitivno zelo malo vzpostavil nek recimo, pozitiven pritisk, da pa vendarle stopimo v ta politični prostor, tudi na organiziran način kot politična stranka. Tako da, ja, v tem smislu, ne, kot nas vidijo drugi, sem tudi jaz politik postavljen. No. Če zdaj skočimo malo časovni stroj, gospa Novakova, kako lahko pri vas, kaj ste se odločili za politiko, kdaj? So, takrat seveda so bili časi precej drugače, ni bilo tako očitnega govora o krizi, ki so tudi v resnici takrat, da to so bila prva leta čega ti so švetne, tam nekaj 2021. Kaj je vas pripričalo, da ste se odločili za tako da? No, tako kot nekateri drugi sem se tudi jaz sama zgrozila na tem, da sem postala politik, ko mi je nekdo vprašal, kako pa vidite to kot političarka. Ampak, če pogledamo, kaj je bistvo politike je delo za skupno dobro. Žal je pri nas ta pojem oziroma nekdo, ki je politik, to je zelo umazano. Ko sem stopala v politiko, nisem prišla v politiko zaradi politike, ampak zato, ker sem želela odgovoriti kot odgovorna državljanka ali pa občanka na to, da lahko s svojimi sposobnostmi, s svojim znanjem nekaj naredim za svoj kraj. Namreč prosili so me, da kandidiram za županjo občine Moravče. Moram reči, da sem dolgo časa premišljevala, da nisem šla z nekim veseljem, navdušenjem, ker sem do tedaj delovala v šolstvu in pa na kulturnem področju. Ampak vprašala sem se, ali sem tudi jaz odgovorna za življenje v tej občini. In ko sem prišla do tega, da sem tudi jaz odgovorna, da lahko nekaj naredim, sem rekla prav, dam se na razpolago in sem bila izvoljena. In potem sem na vsaki funkciji, na katero sem pač bila izvoljena, nekaj se jih je že zamenjalo, nobene nisem načrtovala, ampak so prihajale in v nekem trenutku sem rekla, da sprejmem, bom delala na tem področju. In če gremo v politiko z namenom, da nekaj narediš po svojih možnosti, da te drugi vidijo o tem, te potrdijo, te izvolijo, želijo, da si tam, potem je prav, da na ta klic tudi odgovorimo. Ker sedaj se malo jezim na ljudi, ki pravijo, vsi politiki so slabi, vsi so, ne vem, koruptivni in tako naprej. Kadar iščemo kandidate za različne politične funkcije, takrat veliko ljudi reče, ne bom se s tem ukvarjal. Takrat bi morali reči, sem odgovoren, bom sprejel to funkcijo, če sem pač naprošen ali pa če v tem trenutku to lahko naredim. Ker potem je za manj kritizirati, kako smo vsi za nič, kako to in to ni v redu, če se nisi dal na razpolago in skušal po svojih močeh spremeniti nekaj na bolje. Lep večer vsem. Ja, glede, jaz moram, da sem začel to svojo pot, ki je končala kar globoko v politiki sedaj, zelo mlad, s 23 leti po končanem študiju, po tiste, ko sem se odločil in sem se ustvaril pogoji, da dom ustvarim v domačem kraju, so me prišli povabiti starejši gospodje, ki so vodili krajevno skupnost, če jim priskočim na pomoč, ker takrat se je začela hiperinflacija in te zadeve. In 86. leta smo začeli z gradnjami cest, vrtca v domačem kraju. Od tu se je pod Krško, krajevna skupnost Koprivnica, mali kraj, katerom sem predsedoval celi 13 let. Kar hitro je prišlo potem tudi, da sem stopil v občinski svet oziroma takrat v skupščino občine v zboru krajevnih skupnosti. Drug tak klic je bil kot mlad agronom na terenu med ljudmi maja 88, ko smo napolnili unionsko dvorano in takrat še v Jugoslaviji ustanovili Slovensko kmečko zvezo. In od tu naprej so bila pota tudi takšna postopna krajevna skupnost. Leta 95 sem postal predsednik občinskega sveta v občini Krško. 98. leta župan na občini Krško, kjer sem potem bil še trikrat ponovno izvoljen, vse do leta 2011, od takrat naprej pa, oziroma že 2008, prej sem opravil funkcijo poslanca za eno leto ministrovanja in sedaj tudi v zadnjem letu predsednikovanja stranke. Lahko rečem, da me je vedno v politiko vodilo to, da smo ljudje tisti, ki smo v tistem trenutku nekje prisotni, dolžni
odgovarjati na tiste izzive tistega trenutka in po svojih močeh tudi dati nek pozitiven prispevek. Vesel sem tega, da mi je pot šla po korakih. Sam mislim, da je ta korak za korakom v politiki zelo potreben in veliko teh izkušenj, kako se delovati, delovati z ljudmi, delati za njih, so zelo dragocene te lokalne izkušnje. In na koncu je prišel tudi ta izziv odhodu predsednika Žerjava, da sem prevzel vodenje Slovenske ljudske stranke in verjamem, da bom in delam po tistih principih, ki sem si jih takrat zadal in ključno vodilo pri tem je bilo skozi življenju v ali v poslu ali v politiki prvo trto delo, poštenost in pa nek kolegijalni odnos in pa odprtost za vse ideje, zato sem bil tudi vesel tega povabila, ker je pač prostor, da se srečujejo ideje ljudi, ki imajo tudi kakšne različne razmišljanja in mislim, da tega premalo v naši družbi. No, sem mislil navezati na to prvo vprašanje, mogoče eno poglobito, če v narekovajih, se mi zdi, da ko govorimo o Sloveniji, je skoraj ista fraza, če rečemo moč ali pa politična moč, tako smo se navadili, ne? Ali vrednote pa skoraj, ne, če rečemo, da sem bi se pogovarjal malo vprašanje moči in vrednoti in etike in tako naprej, pa skoraj niso bile prisotne v politiki, ker se mi zdi, da smo razumeli kot neko posebno področje, kjer pač ljudje upravljajo neke stvari z državo, vendar ni pa treba, da so prav profilirani v nekem, ne, etičnem smislu, vsaj tako se je zdelo. Zdaj me zanima, gospod Lubej, kako ste vi dojeli to moč? Vi ste verjetno vendarle malo bolj na tej strani, na moniku radikalni gibanj, ampak vendarle malo bliže ste s temi stvarem, ki pa so zelo kritični do samega pojma moči, ne? Tudi kot filozof verjetno se s tem ukvarjate, o tem razmišljate. Kako vidite to razmere med močjo in politiko? Kaj je to prav, da rečem, politična moč, ali se mogli posloviti od tega? Je to neka posebna moč, ki jo ima politika, ali je treba to moč znati kanalizirati v kakšnega rekel bolj plemenite cilje, ne? Ker moč je lahko tudi notranja, reče se integriteta in teh ljudi je zelo malo Slovenije, ne? Ki bi kazali recimo tako moč, da bi kljubovali lahko vsem tistem, kar se reče moč v mreži, moč klavno, moč evice, to bom na vse vas naslovil na to vprašanje. Ne? Se pravi, to so stvari, ki so bile velike skušnjave, hkrati so, pa se mi zdi, da so bile tako logično prepletene, da ljudje prosto niso ločili politike od ene strani v tej moči, tiste, rekel, temne strani, najslabše. Kako razmišljate o tem? To je zelo filozofsko vprašanje, ja, tako da ste me presenetili, čeprav sem tudi sam po izobrazbi filozof. Ja, politika je definitivno nek način zakonito nasilje. Ne? Politika ima pravico, da na neko s pomočjo sile, ne, tako rekoč uveljav neko voljo. Zdaj, če je ta volja ustrezno nadzorovana, če je transparentna, če so nad njo neki mehanizmi nadzora, potem ima seveda tudi legitimnost. V nasprotnem primeru je ta legitimnost izgubljena, ne more, po mojem mnenju, trajati zelo dolgo časa. Zdaj, ideje ustajniškega gibanja so prav gotovo v tem, da se ta moč obstoječi politiki nekako omeji. Da se na nek način politika vrne ljudem. Nažalost smo bili ravno v času ustajniškega gibanja priča temu, da se ta moč ljudem še omejila, recimo s premembami referendumske zakonodaje. Tako da, ja, jaz glede moči, politična moč, mi potrebujemo močno politiko, ampak nadzorovano, in hkrati transparentno. Gospod Bogovič, če ste govorili v intervju včeraj o integriteti, pravzaprav zdaj se mi, da postavljate to na najvišje mesto, recimo vaših osebnih vrednot, kot politik, se kot verjetno posamezniki imamo vsi neke vrednote, družinsko življenje ali pa neke stvari, ki so prepletene. Kako torej vidite, vidite problem integritete v Sloveniji kot recimo integralne osebnosti, ki je tista, ki ne popusti, ki vidi pred sabo skušnjavo, bom zaposlil sorodnika, če tu nihče ne vedemo sorodnik, pa ga ne bom iz nekega rekel, kantovskega imperativa, ne smeš tega narediti. Kako to razumete, odsotnost tega v Sloveniji? Kot ste omenili v tem delovem intervjuju, sem na zelo visoko mesto postavil pomen osebne integritete posameznika, ki je v politiki prav tako neko strokovnost, ki jo tudi pogrešam mnogokrat. In v tem delu, ko rečem, da
sem, kot sem že omenil, zelo mlad stopil v politiko. Z 35 leti sem postal župan občine. Občine, ki ima, ne vem, zadnja leta, tisti tam nekje med 20-25 milijonov investicijskih stroškov. Zelo odkrito lahko povem, da ljudje, ki upravljajo s takšnim denarjem, to zagotovo gospod Čonte še bolje ve, ko je nadziral te zadeve, imajo pred sabo celo vrsto izkušnjav. Jer vekolikor ni človek z izgrajeno integriteto, mnogokrat lahko zaide na ta stranska pota. Samo moram reči, da ko sem stopil 35 let star v politiko, sem nekaj teh pravil sam sebi postavil v tistih letih. Prvič, da bom poskušal v politiki delovati tako, da bom lahko uresničil ideje, v katere verjamem, za katere sem se pripravljen trdno postaviti in jih tudi dobiti krog somišljenikov, jih preizkusiti, preveriti pri ostalih, ali je vredno ali ne, in jih tudi odjaniti, ne glede na to, ali je to mogoče tistem trenutku najbolj popularno ali ne, z pogledom, da je to dobro za ljudi za naslednjih nekaj let ali pa za prihodnost neke skupnosti. Drugo osnovno pravilo je pa ravno pravilo s področja te integritete, si zastavil dve pravili, ki sem jih tudi včeraj in s tem tudi zaključiti iz intervju. Zelo resno sem takrat dejal, da želim delovati tako, da bodo v mojem kraju, živimo štirje bratje, smo starši na nekaj 100 metrih, en brat je nekaj kilometrov dalje od našega doma, od mojega doma. Jaz sem se dejal to pravilo, da bom deloval tako, da bodo lahko v mojem kraju imeli starši mirno starost in otroci prihodnost. In s tem mislim, sem odgovoril na ključne stvari in mirno lahko rečem, da želim za vsem tem, kar sem počel in da sem ta pravila pri svojem delovanju v politiki tudi strogo upošteval. Hvala, ker ste bolj hrščanski demokrati, prav ime, kako razumete, razložite, da je možno v Sloveniji, ker se toliko ljudi tudi opredeli za kristjane pa katolike, karkoli že, da se je tako v bistvu letelo, kot je naš kolega rekel, zaradi mi je pod radarjem tog časa, da niso bile stvari zaznane, ki so elementarne, ki jih najdemo pač v Bibliji, kjerkoli, verjetno to nek vaš vrednostni sistem, tudi mnogo od nas ga posvoji skozi nasledske tega zgodovine, bo si krščanstvo, razsvetljenstvo. Kako je bilo to mogoče? To gre zadoži za neko posebno slovensko, ali smo zdaj, vsi smo to videli verjetno, pa nismo videli. Kjer je vrednostni sistem, kjer vrednote bi vas tukaj vodile? No, mene osebno zagotovo vodijo vrednote, krščanske vrednote, etične, moralne vrednote, ki izhaja iz krščanskega nauka. Je pa tudi, seveda, tudi kristjani smo odraz časa in družbe, v kateri živimo. Toliko in toliko let vemo, da je bilo prav krščanstvo na udaru in zaradi tega so mnogi ljudje ali skrivali svoje prepričanje, ali ga živeli zgolj v družinskem krogu, ali zgolj v cerkvi in so se bali to povezati z vsakdanjim življenjem, svojo službo in družbo. Če se spomnim svojih začetkov politične karijere, jaz nikoli nisem mogla ločevati, to jaz kažem tam, tako pa bom živela zunaj. Vedno sem povedala pač to, kar mislim, sem tudi javno povedala in v začetku sem opazila, da me celo moji strankarski kolegi čudno gledajo, kaj pa ti govoriš o veri ali cerkvi ali kaj to omeniš, to ne spada v politiko. Jaz pa vedno trdim, če so to moje vrednote, moram te vrednote živeti tudi v politiki. In tudi kriza v cerkvi je odraz stanja, ki pač vlada v naši družbi. Ko vrednote, kot so poštenost, odgovornost, delavnost, niso več bile vrednote, ki bi bile spoštovane, priznane, so ljudje začeli iskati pač neke druge stvari, ki so bolj priznane, bolj uveljavljene. Tako da vse to, kar sedaj imamo, toliko ljudi na zatožni klopi, toliko ljudi osumljenih ali pa jih več še bo, toliko pokradenega premoženja, vse to je pač odraz naše družbe, odraz vseh teh zadnjih desetletij, bom rekla. Se spomnim, ko sem pred enimi volitvami občinskimi, ko sem kandidirala za županjo in sem rekla, da želim delati odgovorno, pošteno in zakonito. In me nek gospod, moj strankarski kolega, tako rekoč rekel,
je rekel, veš, s tem ne boš pridobila voljivcev. Vse ljudje nočejo poštenih ljudi, ki delajo po zakonu, ker vsak hoče malo izven zakona nekaj delati. Se vemo, od dela na črno, pa v glavnem v Sloveniji smo znani po kršenju zakonov. Torej, s tem si ne boš pridobila simpatij, če boš to razglašala, da ti želiš tako delati. No, in sem tudi marsikdaj to doživela, ko je nekdo rekel, vse to se pa ne da nič zmeniti, ampak v tem smislu pod mizo nekaj zmeniti. Ne? Sedaj, ko ugotavljamo, kakšni krizi smo, v Novi Sloveniji trdimo, da je ta kriza, tako finančna, gospodarska, vse to je pravzaprav posledica krize vrednot. Ker nismo bili odgovorni, ker nismo pošteno delovali, ker nismo bili solidarni do sočloveka, ker nas je vodil pohlep in zato smo se znašli pač tukaj, kjer smo. Gospod Čoltes, vam verjetno več postavlja to vprašanje, ker ste bili pa vendarle v instituciji, ki je dela nad denarjem. Recimo, en zelo priznan filozof, ki ga cenim, je rekel, kje so sploh vrednote danes, v njih ne moram govoriti, ker je edina vrednota denar. Zdaj, kako ste vi to dojeli? Denar kot najvišjo vrednoto, ki ste bili tisti veliko policaj, ki je mogel biti v odnosu do določenih. Kje vaš pravzaprav, kje bi vi videli tisto točko, od kateri bi se mogli vsi politiki pravzaprav brezpogojno z vašega vidika zediniti danes? Ena taka osnovna zadeva, ne, ki, na katero smo, na katero sem no, opozaril, to, da upravljanje z javnimi financami ni monopoli, ne, kjer bi v vsakem krogu nekdo nekaj bi mogel pobrati. Ne. Ampak mi smo pravzaprav to igro peljali kar nekaj časa in dejstvo je, da kljub temu, ne, da imamo inštitucije, ne, kot je Računsko sodišče, KPK, Varuh, Državna revizijska komisija, dostavlja informacije javnega značaja in ta njegova zaščita, nekaj zelo pomembnega nam je zmanjkalo v tej celi stvari. Seveda lahko Računsko sodišče gleda en segment, ki se mora reči, poraba javnega denarja. To je gledano sicer globalno na celotne izdatke ali pa na celoten promet države ali pa na GDP, kar pomemben delež, ampak še en drug zelo pomemben segment je, to so pa sredstva, ki se pretakajo v tem zasebnem sektorju. Tukaj pravzaprav pa kontrol nismo imeli. Ne, in še zdaj se mi zdi, da lahko kar pogrešamo eno inštitucijo, ki sliši na ime SDK. Ne. Mislim, da bi tukaj tudi Evropska unija, kateri tako zelo udarno v vsakem primeru prikivamo, ne, mogoče bila pripravljena na kompromis, da kljub temu rabimo inštitucijo, ki bi na nek način skrbela tudi za ta segment. In dobesedno, ne, ste rekli, kaj denar kot vrednota se je dobesedno pokazal kot ja. Ne. Zdelo se je, da v zadnjih letih je to postavljeno ena najbolj pomembnih vrednot in je pravzaprav prekosila vse. Ne. Šla je pravzaprav na vse segmente družbe, na tiste, ki so nekako ene temeljnih in so postavljali pravzaprav so se potisnili v neko drugo, tretjo skupino. Ne. Tukaj imam predvsem misliti na nek način znanost, kulturo in nekatere še druge zelo pomembne elemente ali pa segmente, ki so takoj, ko se jih ni dalo prenesti ali pa pretvoriti v nek dobiček, v neko profitabilno govorico, zgubile na svojem pomenu. Ne. Pač, sam sem tudi spremljal kar cel kup recimo mladih znanstvenikov, ki so nekaj dolgo časa imeli status mladih raziskovalcev, predvsem zaradi tega, ker je pač sistem bil tako narejen, da so na koncu, če rečem, začel na podlagi znanosti pridobivanja točk in točkovalnega sistema služiti preprosto ne tisti, ki bi morali, v tem smislu dodane vrednosti, ampak založniki, pravzaprav tiste mednarodne revije, kjer se je objavljalo in drgno plačevalo, za ta del. Tako da, hočem reči, da posod na nek način se je sistem teh vrednot obrnil na način, da je postal denar res v ta vrednot, kakorkoli obrnemo, in na ta način pravzaprav tudi potisnil države, posameznike v nek položaj, ki mu zdaj rečemo ustvarjanje zadolženega človeka ali zadolžene države. Ne. In to se kakor na nek način slabi, seveda, konkurenčnost posamezne države in na nek način tudi slabi mobilizacijsko moč posameznike in pripravljenost v to aktivno vključenost, predvsem zaradi tega, ker se mora dnevno boriti za svoje preživetje. In če bi ja zdaj
čist potem zaključim iz stališča, tudi ki sem jo prej upravil. V Sloveniji je približno 3500 tako imenovanih revidirancov ali pa subjektov revizije. Nekatere, ki bi želeli revidirati, niso mogli revidirati. Ne. Tukaj tudi gospod Kovačič, ki to točno ve, ne, če se pogovarjamo o nekaterih primerih ali pa nekaterih sistemih, kjer so, ko se je delala zadnja sprememba zakona o računskem sodišču, namerno izpustili ven določbe, kjer bi računsko sodišče lahko revidiralo tudi vnukinje, se pravi tiste družbe, ki jih je ustanovila družba, ki je v slovenski lasti države. In sčasoma, bom rekel, se je ta pol kontrol vedno pol širil na te paradržavne, oziroma oddržavnih oblik. Ne. Nekako smo to pozeli tudi pri lokalnih skupnostih, ne. Nekatere občine so začeli ustanovljati podjetja, ne, preko katerih so vršile določene posle. Javni zavodi so začeli ustanovljati podjetja, zdravstveni domovi, ne, če veste, so začeli na nek način se ukvarjati za bančni posel, postajali so poroki, tudi univerze oziroma fakultete na nekaterih primerih so, ne, ustanavljale posebne zavode, tako imenovane, ampak ne javne, ampak pač zasebne zavode, vse z namenom pravzaprav boljšega pretoka denarja. Ne, ampak po drugi strani je bil pa to tudi odgovor na neko, ne bom zdaj predolg, na neko politiko, ki se imenuje davčna politika. Ne, nekateri segmenti so bili nekaj tako obdavčeni, no, in so še, ne, da se vedno išče nekatere obvode. In to moram reči, ne, da nekako smo ratel veliki mojstri obvodov, ne, na mnogih, mnogih segmentih in na koncu, ne, lahko da zaključim, ne, prišli do ene faze, ko je nekatere, nek zakonodajni okvir, ne, postop pravzaprav legalizacije, če se zelo grobo izrazim korupcije. V enem smislu, ne. Formalno postopki tečejo korektno. Ne. Ni nobene pritožbe, ni nobenega zahtevka za revizijo, ampak zakaj? Zato, ker pač je na drugi strani dogovor, ne. Trg se na nek način začel povezvati, dobili smo monopole, dobili smo kartele, dobili smo pravzaprav sisteme, ki v resnici omejujejo konkurenco. Ne. V resnici, če govorimo o tem prostem trgu na eni strani, odpiranju konkurenci, je stvarno seveda precej drugačna in tukaj neko država najbolj zgubila, ampak da ne bom zdaj predolgo, bi samo rekel, da pač zaenkrat ne, je še vedno, se strinjam za to ugotovitev, da zaenkrat ne, žal je tisto vodilo, tista vrednost, tisti motiv, ne, ki žene, seveda ta beseda, ki se čini. Nekaj čisto lepo, to metaforo je naredil, pravzaprav sam sem se predstavil neke države kot nekega organizma, katerega cilj je črpanje, pretakanje denarja sem in tja. Ma kdo še od vas repliko zdaj na to, ker pa se mi zdi kar zanimivo izhodišče smo podali, prej gremo v drugi del. Mogoče nekaj na to, kar je gospod Ljubej govoril, kako civilna družba oziroma kontrolira politiko. Zagotovo civilna družba mora kontrolirati politiko, ampak ta kontrola se začne na dan volitev oziroma že prej. Prvič, ko sem že prej povedala, da se človek da na razpolago, če misli, da je bolj pošten, pravičen in dober. Drugič, ko gremo na volitve. Prej smo govorili o vrednotah in če bo do naši državljani redno volili ljudi, za katere se nekako že naprej ve ali se veliko piše ali poroča o njihovih koruptivnih, takih ali drugačnih dejanjih, potem jaz nimam upanja, da se bo v družbi kaj spremenilo. In tretja stvar, dokler bodo mediji ne bodo objektivni, tako da se bodo državljani lahko odločali na podlagi objektivnega poročanja, kdo je delal dobro, pošteno, koga je treba kaznovati, toliko časa mi ne bomo imeli dobrih, poštenih politikov. In ne zdi se mi prav, da demonstrantje odstranijo nekoga z politične funkcije, ki je bil tja izvoljen z večino ali pa z nekim odstotkom glasov. To je nasilje nad demokracijo. Če si bil ti demokratično izvoljen, če si delal torej, kazniva dejanja, potem morajo poseči organi pregona. Če pa gre za neko politično nasilje, pa je to nasilje nad demokratično izvoljenimi kandidati. Zato jaz mislim, da s takimi demonstracijami lahko sicer pokažemo,
da se ne strinjamo, da proti nečemu protestiramo, ne moremo pa kar nekoga odstavljati, kar tako, ker se je pač peščica demonstrantov spomnila tega. Dokler imamo strankarsko demokracijo, ki ni idealna, ampak zaenkrat pač imamo takšen sistem, lahko mi to demokracijo izboljšujemo samo preko volitev in potem da na koncu kaznujemo tiste, za katere mislimo. Čakaj, prosim. Ne, pravično. Ali pa prosim. Objektivni. Katerikoli volitev. Govorim o volitvah, ne? Da je naša dolžnost, da premislimo, če bomo kandidirali, da je naša dolžnost, da damo glas tistim, za katere mislimo, da bojo delali dobro, in da na koncu tudi kaznujemo tiste, za katere mislimo, da so delali slabo. Če pa se vedno nekdo govorimo, upijemo, da je lopo, na koncu ga pa spet izvolimo, to se pravi, da smo mi sokrivi za stanje, kakršno je. Ne pristajam pa na to, da demonstranti kar lahko vse počes odstavljajo in vse počes upijajo, da smo vsi lopovi. Ja, kar kliče po nekaj, da bo ne še vam damo na koncu priložnost. Pa ste niste mislili, da ste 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 mislili, da bomo šli v drugi krok, ne, samo na, izvolite, izvolite, gospod se prijavimo, ampak če ste bili z vami, ne, da se skusite. Ne, bom kot državljan povedal, se mi zdi, da ni letelo na ostaničko gibanje. Mislim, lejte, zdaj formalno gledano seveda jaz, ali pa protestniki, ali pa Mariborčani niso nikogar odstavili. Pač izrazili so svojo zahtevo, da v primeru Maribora, da župan odstopi, da odide. To je pač nekaj, ne, tretji člen se mi zdi slovenske ustave, govori o tem, da imamo pač da ima oblast ljudstvo, da imamo pravico do demonstracij, da imamo pravico do izražanja mnenj. Med temi mnenji pa zahtevami je seveda lahko tudi zahteva po odstopu nekega politika. Nihče, noben protestnik ni vstopil v parlament, v mestno hišo in kogarkoli vrlo iz njihovih pisarjev. Med drugim se je v času ustajniškega gibanja so se artikulirale tudi ideje, recimo o ljudski nezaupnici, ki pravzaprav pomeni nek demokratičen princip od poklica izvoljenega politika ali pa funkcionarja. Drugač pa ljudje so šli van zaradi tega, ker nekako politiki niso uspeli sami obračunati z nekimi ekscesi, ki so se dogajali v zadnjih nekaj letih ali pa v zadnjem desetletju. No, tako da jaz mislim, da kadarkoli, mislim, da lahko kdorkoli gre pred parlament in zahteva odstop politika. To je, mislim, da osnovna demokratična pravica in svoboda. Samo en stav sem vam dovedel, tukaj je bilo čisto na začetku te naše debate. Seveda politika je moč, ne? Ampak treba je pa paziti, da ne pride do zlorabe te moči, ali pa po drugi strani, da ne pride, rekel, do premoči, rekel, nad ljudstvom, če se tako zelo patetično izrazi, da pa je tisto, kar je dobro za ljudi, ne? Kar je dobro za, kar je tisto obče dobro, ali pa splošno dobro, in tukaj so te limiti. Ne? In če seveda v tem trenutku pride do razlike med samo refleksijo pa realnim stanjem, pa seveda pride do upora, pride do demonstracije, ampak to ni imanentno samo za našo državo, to je imanentno pravzaprav za cel svet in v Evropi. Ne? Tudi vsi te ukrepe, ki so se ukvarjali v imenu tega varčevanja, pripeljali do grozljivih posledic na eni strani, pa seveda tudi do podziva, ki verjetno še ni rekel, popotnica, tako je, popotnica za drugi krok, tako je, ne? Lahko se še en stavek, tako je. Dve stvari ima, pravzaprav bi rad še omenil. Ena, to, kar je gospod Bogovič rekel, prav gotovo je neka meja, vedno, neko mejo treba postaviti vedno, tudi pri demonstracijah. Ampak kot politik se mi zdi, da bi moral opaziti, da v času teh ustaj je tudi država prekoračila kakšno mejo, tako z reakcijami politikov, ki so zmerjali ljudi, ki so prišli na ulice, tako recimo s policijskim, s prekomerno uporabo sile, ki smo jih bili priča na demonstracijah. Ne vem, če so vam znani podatki, zelo veliko ljudi je bilo kaznovanih, so dobili položnice. Skratka, imamo tudi drug vidik tega nasilja, ki se je dogajal v času ustaj.
Druga stvar pa mogoče, postala se teza danes tukaj, da so pravzaprav kriza vrednot tista, ki je na nek način vzrok stanja, v katerem smo. Jaz se bojim, da ni tako preprosto. Mislim, da prej se mi zdi, da živimo v nekem žalostnem sistemu, ki pravzaprav producira posameznike, ki zlorabijo svoj položaj in ki na nek način ravnajo neetično. Se mi zdi, da če bomo zamenjali tiste, ki so domnevno neetični, s tistimi, ki so pa etični ali pa moralni, pa nobenih drugih sprememb ne bo, bomo zelo malo razočarani nad temi novimi obrazi. Če sem kritičen, tudi na ustajniškega gibanja. Gospod Novakovo sem imel intervju s 3. decembra in gospa je rekla, krščanski demokrati v Evropi veljajo za sredinsko stranko. V Sloveniji, v nekako javnem mnenju, velja krščanska demokratska opcija za desno stranko. In zdaj bi me zanima od vseh vas štirih pogled na to, kaj je levo, kaj je desno, kaj je na sredini in seveda kam bi uvrstili sebe. Pa lahko začnem kar z vami, v bistvu sem že povedal, kaj vi mislite, ampak vi boste verjetno še mogoče kaj komentirati. Ja, sej to vemo, da imamo v Sloveniji drugačne delitve levi, desni, kot veljajo načeloma v Evropi ali pa v svetu. Veli delimo stranke na desne in leve glede na ideološko pripadnost ali pa glede na ideološko prepričanje. Medtem ko normalno v Evropi pa veljajo za sredinske stranke, recimo krščanski demokrati so tisti, ki menijo, da države potrebujemo toliko, kolikor pač ureja tiste stvari, ki jih mora urejati država, sicer pa mora človek priti do izraza, njegovo delo, njegova ustvarjalnost, njegova odgovornost. In v Sloveniji smo pa res delili glede na ideološko pripadnost in če pogledam, ko sem bila v Evropskem parlamentu ali pa liberalci v Evropskem parlamentu, niso tako levi, kot so recimo v Sloveniji, ampak so bolj spadajo na desno, torej mi imamo neke pojme pomešane in krščanski demokrati v Evropi so nekako podpirali delodajalce, če tako rečemo, ki ustvarjajo delovna mesta, da ljudje lahko delajo, medtem ko socialisti pa bolj govorijo o socialnih pravicah. Manj o tem, da je treba za to, da imamo socialne pravice, mora nekdo tudi ustvarjati. Ne? To so tiste razlike. Tudi Nova Slovenija, krščanski demokrati, se želimo tega držati in zato smo tudi spremenili delno ime stranke iz Nova Slovenija, krščanska ljudska stranka v Nova Slovenija, krščanski demokrati, ker smo hoteli tudi nakazati ta prehod, da za nas ni zgolj ta ideološka opredelitev pomembna, ampak je pomembno prav te krščanske demokratske vrednote, ki vladajo v Evropi in na to se mi želimo bolj navezati. Zato pri našem delovanju, pri našem odločanju, tudi sedaj v parlamentu, podpiramo dobre predloge, ki prihajajo tudi od koalicijskih strank, ne glede na to, ali jih naši opozicijski stranke podpirajo ali ne, ampak če mislimo, da je nekaj dobro, pač to podpiramo, seveda zato, da v zadnjem času označeni kot, ne vem, kolaboranti in Kučanovi podporniki in danes, ker tukaj sedimo v taki družbi, smo spet sumljivi, da smo že v Udbi skoraj in tako naprej. Slovenska ljudska stranka je članica Evropske ljudske stranke, se pravi stranke, ki pripada krščanski demokraciji. To so stranke, katerih osnova je krščanski etos in pa te vrednote. Zato so te desno-sredinske stranke, ki ima velik podarek na vrednota družine, z tega vidika spredo človek. Kar se tiče ekonomije in pa kako pridobivati in kako uravnotežiti med sabo na nek način kapital in pa tudi socialo, je po vzoru, ne vem, če vidimo nemške ekonomije, mislim, na primer vzor tega socialno-tržnega gospodarstva, v katerem bazira v veliki meri na malih, srednje velikih podjetjih, manj na teh velikih konglomeratih in v tem sistemu vrednot tudi krščanske demokracije je zelo pomembno se regulatorni organi, v katerem se počuti posameznika. Po drugi strani pa to, kar krasi to
krščansko demokracijo, ta princip subsidiarnosti, da se resnici poizkuša ugotoviti, kateri procesi se najbolj upravljajo na katerem nivoju družbe. Tu mislim, da imamo mi v Sloveniji enega večjih deficitov, da imamo danes zelo centralizirano državo in če gledam primerjavo med slovensko, zdaj to levico in desnico, tu vidim prvo razliko, centralistična težnja in pa kopičenje funkcij po ministrstvih in nismo uspeli z projektom ustanavljanja regij, ki mislim, da bi razbremenil in pa ta proces v veliki meri lahko pravilno postavil. Pred kratkim sem na eni izmed cerkva v Ljubljani videl en čudovit transparent, na katerem je bila lepa beseda napisana in sicer solidarnost. Tako da tudi mi zelo resno razmišljamo, da bi se pridružili Evropski ljudski stranki, no? če zagovarjate principe pravega krščanstva, ne? Za katerega mislimo, da pravzaprav ne temelji na tem individualizmu, ampak vendarle na tistmo, čemur mi rečemo, pa ne samo mi rečemo, solidarnost. No? Upam, no, da bodo tudi ideje, ki so v zadnjem času bolj prisotne v cerkvi, da bodo na nek način vplivali na to, da se ta žalostna evropska desnica pomakne vendarle malo bolj vsaj proti sredini, no, če ne že proti levici. Kar se pa nas tiče, no, naših vrednot, Die Linke je označena kot skrajna levica. Ne? Ampak, ko pa recimo bereš, ne vem, manifest te skrajne levice, so pa noter napisane vrednote, kot so trajnostni razvoj, solidarnost, človekove pravice. Nobenega velikega ekstremizma recimo ne vidim v tej skrajni levici. Ne? Bojim se, da je skrajna levica, da so skrajnosti dan danes prisotne bolj v teh etabliranih strankah in ta ekstremizem, s katerim tako radi obkladajo vse, kar je okrog tega parlamenta, je pravzaprav tam noter, no, v največji meri. Ne? Mi, skratka, mislimo, no, naša stranka temelji na tej tretji ideji, ki je iz filozofskega razsvetljenstva, pa ki je kasneje še kako kulminiralo v francoski revoluciji, in to je ideja bratstva. Poleg enakosti, poleg svobode, ki je, mislim, da vrednota, ki je nihče v resnici ne postavlja pod vprašaj, je ta tretja beseda na nek način pozabljena, sploh v zadnjem času. Pa s tem bratstvom, pa s to solidarnostjo mi ne mislimo enega humanitarizma ali pa dobrodelništva, ampak mislimo, da je to pač neka vez med v skupnosti, ki na nek način omogoča, da vsak posameznik ne dobi v Boga in ne dobi nekega darila, ampak mu omogoča, da vsak razvije svoje potenciale, da pride do izobrazbe in na nek način potem postane koristen člen neke skupnosti, če smo še malo še mačkem utilitaristični. Ne? Se pravi, da solidarnost je tist princip, tista paradigma, ki omogoča ljudem, da prispevajo in ne samo bodi si jemljajo v družbe, ne? Če smo v neki socialni državi, ali pa pač padejo v nek kriminal, ne? Če smo v neki bolj, recimo, desno usmerjeni družbi, če lahko tako reči. Danes ne imamo problem, da se večemo, kar strinjamo. Ne? Da bi potrebno najče kakšno temo. Bomo zelo nekaj. Moram že to... Ja, demokracija, recimo. Moji predhodni... Ja, sve, ja prvi podprli debato v širšima. Ampak, ko če mi to spet kaže na to, da smo v besedu sumljiva družina, ne? Če se strinjamo. Zamitek, ne? Če se več, ampak se to je za... Vrst za šalo, ne? Ampak ti so kaž pa... Sem mi kje prebral, pa se mi zdi, da vse te nekaj se vidjeti. Pri nas imamo eno veliko težavo, sicer, govorimo tem levo desam, ne, da trpimo za to hudo bipolarno motnjo. In da pravzaprav vse, kar je, ne, imenujemo lahko demokracija, ne, pa bodo zopet, ne, v bistvu kdo izgovori to besedo, ne, lahko jo obarvamo rdeče, črno, rumeno, zeleno, skratka, cel spektr mavrični, kaj jo obarvamo. In se mi zdi, da pravzaprav, če dobro pomislimo, je to največje breme za Slovenijo. Ne, in nekega normalnega napredka, moreko, v vseh njenih segmentih družbe. Zakaj? Ne, zato, ker poskušamo vedno, karkoli se pojavi, kot ideja, kot posameznik, kot skupina, kot društvo, kot stranka,
ne, nekako skušati na vsak način umestiti. Ne. In se mi zdi, da se to vprašanje postavi pred samo vsebino, tistega, kar zagovarja posameznik, kar zagovarja skupnost, kar zagovarja društvo, kar zagovarja recimo neka stranka. Pozabimo pa na nekaj, kar danes mogoče še nismo niti omenili, tako ustavo. Ne, mi pač imamo ustavo, not je zapisano, not najdete vrsto členov, in tudi, če rečem, mnogih potem nujno posredno zavez države, ne, ki jih pa pač država ne izpelje, ne konkretizira. Ne. Ena od stvari, ki se mi zdi zelo pomembna, na katero sem že večkrat opozoril, je, če tako ne, rečem, pravica do dela, ne, ki ni samo zapisana v ustavi, ampak Slovenija tudi z kopico drugih mednarodnih dokumentov, bom rekel, se zavezala k temu, da seveda država rečem, omogoča pogoje za to, da pod enakim pogojem lahko pridejo posamezniki do dela. In se mi zdi, da rekel, brez realizacije tega ne, ni mogoče polno izkoriščati, pa uporabljati in živeti seveda tudi ostali, pa tudi drugih pravic. In tukaj pa je, no, tukaj pa mogoče se lahko na nek način, bom rekel, pokažejo razlike, ampak na nek način se odpre širša diskusija, kje pa je tukaj vloga, bom rekel, države pri tem. Ne? Ali vse prepusti trgu, ali ima tudi določen regulatorni pomen. Tukaj odpiramo tudi institucionalna vprašanja od Centra za socialno delo do Zavoda za poslovanje njihove aktivnosti. Po drugi strani tudi, če rečemo, ne, nova delovna mesta tu ni dovolj, verjetno treba povedati tudi kako, s kakšno vsebino, s čim država pravzaprav omogoča ta prostor za nova delovna mesta, rekel, investicij, pa ne samo tujih, ne, ker mislim, da včasih preveč prisegamo na, rekel, samo na neke obljubljene ali na neke tuje investicije bodoče, ker jasno je, da tudi tuji investitorji, ki pridejo sem, da pridejo z nekimi humanitarnimi nameni, ne, ampak ki je pravzaprav cilj, ki so, kar smo prej rekli, tiste vrednote, ki se reče dobiček. Ne. In mogoče malo ne bom žel preveč v te konkretizacije, se mi zdi izjemno pomembno povedati to, ne, govorim za naprej. Ne. Če na nek način ne bo premagana ta huda bipolarnost, ne, kakšnega temeljitega premika k, mogoče zdaj pa, normalni državi, ne, ne moramo pričakovati. Ne. In tukaj se mi zdi, da je priložnost mogoče tudi za razmisliti o tem, ali smo sposobni sobivati. Ali smo sposobni najti, bom rekel, te temeljne usmeritve, ki lahko, bom rekel, to bipolarnost presežejo in zopet, bom rekel, postavijo nek most, neke, neke osnove za to, pravzaprav, da postavimo, bom rekel, vsebino pred to delitve. In to, kar je bilo prej rečeno, ne mi je rekel, zelo všeč v tem smislu. Ne. Zakaj ne bi presegali tega principa, ne, da tudi dobra ideja, če pride iz nasprotnega polja, je lahko dobra. In ko bomo, rekel, premagali to bipolarnost samo v tem smislu, da vsak pol, rekel, ima svojo varano, svoja pravila, takrat, ko bomo to spet premagali, se mi zdi, da lahko potem razmišljamo tudi o, rekel, nekem soglasju o tem, o čem se sicer pogovarjamo, zdaj kot fikciji, to je pa neka družbena pogodba ali dogovor kam naprej in kako definirati se ključen cilj za nadalje 20-30 let. Ja, že večkrat sem rekla, da v prihodnosti bo Nova Slovenija iskala zaveznike med tistimi, ki želijo delati odgovorno, pošteno, konstruktivno, dobronamerno in za naše skupno dobro. Ne glede na to, ali prihajajo z leve ali z desne, ker ni že zagotovilo v tem, da si z leve ali desne, da delaš odgovorno in pošteno, ampak moraš to dokazati s svojimi dejanji. In kar se pa tiče mladih, v mladih je velik potencial. Sama to nenehno ugotavljam tudi pri vodenju stranke Nove Slovenije, Krščanskih demokratov, kjer je prav mlada ekipa bila tista, ki mi je nekako pomagala v veliki meri tudi vrniti stranko nazaj v parlament. In mladi imajo ogromno potencialo in samo to je škoda, da v najbolj ustvarjalni dobi so brez zaposlitev. Zaradi tega ima, sem prepričana, država veliko škodo na različnih področjih, ker si ne more ustvariti družine, ker nimajo zaposlitve in tako naprej. Hkrati pa izgubljamo tisti potencial, ker obvladajo nove tehnologije,
so na mnogih področjih bolj uspešni, od starejših seveda pa, vedno pravim, medgeneracijsko sodelovanje je najboljše in najbolj uspešno. Še to bom rekla, da ko ste govorili o volilni pravici pri mladih, sama ne vidimo problema o tem, ali ima nekdo volilno pravico pri 18, ali pri 16, ali pri 15. Večji problem je v tem, ker mladi sploh ne gredo na volitve. Takrat, ko so stari 18 let, bi z velikim veseljem lahko šli in potem vsako leto na vsake volitve, pa žal ne gredo. Ker nam manjka tista osnovna vzgoja za demokracijo, tudi za, bom rekla, domoljubje, vsega tega je premalo, tako v našem šolskem sistemu, kot tudi na splošno v našem življenju. Zagotovo je javno šolstvo eno od teh vrednot, ki jih moramo negovati. Mislim pa, da se moramo te trenutku res vprašati, ali imamo ustroj od vzgoje in varstva preko osnovne šole, srednje šole, do potem visokošolske izobrazbe pravilno urejen. Samo je podatek, da otrok v vrtcu stane nekje od 4 do 5 tisoč evrov na leto, to je iz te vlastne cene, tam 400-500 evrov, to ali pa celo, ak rečemo 4500 do 6000 evrov. Poznam pa, ne vem, na primeru Fakultete za energetiko, katero smo tudi ustanovali v Krškem kot občina, je pa po tej glavarini prišlo tam nekje 2 do 3 tisoč evrov, odvisno od leta, za usposobitev inženirja energetike. In mislim, da imamo kar nekaj problemov. Problemi, po moje, so predvsem v tem, ko prihajamo iz osnovnega šolstva v srednje šolstvo. Jaz sem trdno prepričan, da imamo prevelik delež srednješolske populacije, ki je vpisana v gimnazije. Sam vem, ko smo bili gimnazijci, je bil tisto odličen, ali pa na meji prav dobrega še tisto uspeh, ki je bil vstop v gimnazijo. Meni so otroci bili zdaj v gimnaziji in sem bil kar začuden, ko so mi razlagali osnovnošolci z dvojkami, trojkami v gimnaziji. Od tu naprej pride pa, zame pa največji paradoks v tem slovenskem šolskem sistemu, da letno v populaciji 20 tisoč ljudi imamo vpis 20 tisoč študentov. Razpisanih mest pa 25. Razpisanih pa 25. Vemo pa vsi, da tam približno, ne vem, 6-7 tisoč imamo pa na leto diplomantov. In v te probleme, ali so to zdaj problemi študentov, ali so to problemi lažne sociale do 30. leta, ali so to problemi profesorjev, ki bi bili profesori, mislim, da so to stvari, v katere je treba zagristi. In v tem delu usposobiti naše mlade za to, da bomo konkurenčni v grobem svetu, ki pač vlada v konkurenci delovnih mest, lahko doma, lahko tudi zunaj, in da tudi približno ujamemo profil, ki ga konec koncev tudi družba rabi. Mislim, da je en ključnih razlogov za stanje, v katerem smo, to, da smo družba brez vizije. Tako da največji eksperiment bi bila stranka, ki bi upala spet mogoče včasih govoriti na malo večjih stvarih, mogoče malo bolj abstraktnih, ne, govoriti o vizijah, kakšno družbo pravzaprav želimo. In če bi se ta dialog odprl in v tem smislu vaša programiza zelo dobrodošla, mislim, da bi se tudi razlike verjetno med strankami začela zmanjševati, oziroma polarizacija bi verjetno vse mačkan se umirila. Znane so tiste besede od dr. Drnovška, da ne potrebujemo vizije. Ne potrebujemo jih toliko časa, dokler nam gre dober. Ampak zdaj smo pa žrtev pravzaprav tega nevizionarstva. Tako da jaz mislim, da je treba zelo hitro odpreti dialog o tem, kakšno družbo želimo imeti čez 10-20 let, zato da bomo lahko ustvarjali politike, ki nas bodo k temu cilju vodile. Drugače pa kar zadeva nekih eksperimentov, ki jih mi mogoče predlagamo v politiko, je, ne vem, kar se tiče volilne zakonodaje, bi bilo mogoče dober razmisliti ali pa začeti dialog, odpreti razpravo o obvezni udeležbi na volitvah, recimo. Vem, da je absolutno zdaj v tem času, ko imajo politiki tako misle pogled, seveda takšna ideja bi naletela na,
na novo vala demonstracije, tako da. Ampak vendarle, ne, mislim, s tem... Šanje, če bi predlagal, če bi demonstracijo. S tem je vsaj, mislim, da odprl to razpravo o odgovornosti državljanov za stanje, v katerem se pač nahajajo. Druga stvar, že, mislim, čeprav je utopično o tem govoriti, čeprav razumem, je zdaj edini konsens politikov v parlamentu, da se samo dvigne prag, prag za 5%. Vse ostale ideje o večjem vplivu državljanov in državljank na zastopanost oziroma na personalno sestavo državnega zbora, vse to je padlo v vodo, čeprav razumem zdaj te zadnje informacije. Se pravi, prav gotovo mislim, da bi ta sprememba bila nujna in bi potem ljudje, če bi imeli možnost večjega vpliva na to, kdo je tam noter, tako kot imajo možnost vplivati na to, kateri župan je v mestni ali občinski hiši, da bi verjetno tudi ljudje potem prevzeli malo več odgovornosti na volitvah. Ne, dobro, ljudska nezaupnica, ne bi o teh idejah govoril, stavila se je pravzaprav na predvrati parlamenta, možnost odpoklica poslanca, tako da bi ljudje morda bolj aktivno spremljati politiko, ne samo na 4 leta, ampak morda tudi znotraj mandata. Uporabljajo besede eksperimentiranje. Mislim, da smo mi eksperimentirali že preveč. In da, naši najhujši eksperimenti sodijo v smer, ne, da pravzaprav delamo reforme iz ene skrajnosti v drugo skrajnosti, na različnih področjih, brez da bi v resnici predvideval, kakšne bodo posledice posameznih reform. Teh eksperimentov, bom rekel, smo videli že kar nekaj, nekateri se namaščuje v pozitivno, nekateri v negativno smer, prej smo imeli izobraževanje sistemi. Ta bolonski študij je na nek način, zelo krivično bi bilo, če bi rekel, eksperiment, ampak neka stvar, katere posledice verjetno bomo čutili čez čas. Zdaj govorim tudi o številu diplomantov, številu magistrov, doktorjev, po drugi strani možnosti. Realne zaposlitve, ampak seveda tudi o kvaliteti, govorim tudi o mednarodnem vidiku, ne, in umestitvi naših fakultet, univerz, mednarodni prostor, in tukaj sigurno je potrebna razprava. Tudi sem pripričan razprava o širših, rekel, družbenih vprašanjih, ampak v tem trenutku se mi zdi bolj kot eksperimentiranje bolj pomembno, da se saj za začetek vrnemo na neko normalno, neko državo, na neko začetno izhodiščno točko, kjer pravzaprav bomo omogočili zaposlitev, omogočili delo, da pravzaprav, ne, govorimo seveda o mladih kot o posebni kategoriji, popolnoma se strinjamo, ampak imamo mi tudi gerontološki problem, ne, imamo vedno več starejše populacije, ne, kot da jih ni, ne, kot da se z njimi, bom rekel, nihče ne ukvarja, pa so isto tako pomembni, če rečem, ne pozabi tudi na minulo delo, kakorkoli imenujemo, da so svoje prispevke v družbi in na nek način jih ne smemo, bom rekel, kar, ne, pustiti ali pa nekako jih pozabati iz celotnega sistema. To je tudi en pomemben del, ampak če se vrnem za hip k mladim, ne, se mi zdi en, bom rekel, zelo pomemben del. Seveda, mlade bo treba pripričati do stanja druge. Govorim zdaj o begu možganov, begu mladih. Prej je bilo zelo dobro rečeno, nekoliko recimo košta, ali pa koliko vlagamo v posameznike, da končajo recimo fakulteto. Ne vem, kako veste, no, sej tudi jaz sem bil malček presenečen, ampak tako v športu, ne, imamo tudi v, bo rekel, te znanosti, tako imenovane headhunterje, ne, lovilce na glave talentov, ne, ki na določenih fakultetah že pridno spremljajo nadarjene študente od 3. letnika naprej, ne, in potem pravzaprav jih kupijo, zelo preprosto, ne, in jih odpeljajo za njih, za bagatelno vsote, za študente, za ogromna sredstva, krati, ne, pa dobi kader, ki je pravzaprav šolan bil tukaj, za katerega se porablja, rekel, celotna zdravstvena šolska, vse tisto, kar spada v tako imenovan javni sektor. Ne? In seveda, ko govorimo o mladih in o njihovi perspektivi, se je po mojem mnenju, da treba zadevo gledati, če tako rečem, holistično, celovito. Ne? Mi imamo v Sloveniji en podatek, ki ni razveseljiv. Populacija od 15. do, mislim, da 25. leta starosti, približno, mislim, da smo 72% te populacije je tako imenovanih prekernih delovcev. Mislim, da smo šlo nekje na vrhu teh evropskih lestvic, kar se tega tiče. In seveda, ker je to realnost. Ne? In ker seveda je ta tema dela za nedoločen čas, ne, tema, ki bo za mlade vedno manj realna, ne, je treba seveda tudi ostale sisteme temu prilagoditi. Zato govorim celovito.
Tukaj govorim predvsem stanovanjska politika, tukaj govorim predvsem tudi bančna politika, če rečem financiranje, tukaj govorimo o zavodi za zaposlovanje, njihova aktivna politika zaposlovanja, centri za socialno delo, govorim v celotnem tem segmentu, ki ga je treba gledati, bom rekel, celovito. Ne. In tukaj, ne, vedno kakoli odpremo skozi celovit pogled, vidimo, kje posod smo šibki, ne, kje pravzaprav nam manjka ta, če rečemo, k ciljem usmerjena politika. Ne. Če rečemo, ta bančni sistem, recimo, ne, mi imamo več slabih, ne, nimamo samo ene, ne, te, ki je pravzaprav ustanovljena, kakorkoli že, ne, to se ne bom spuščal, ampak problem je, če že imamo svojo banko, ne, ki, kateri imamo velik večinski delež, ne, zakaj potem tudi ne uporabimo? Ne uporabimo, če govorimo o mladih, pravzaprav za ta del, zakaj ne financiranje, pa spodbujanje tudi preko potencijalnih delovnih mest in programih za mlade, ki pravzaprav želijo ustvarjati tukaj z dobrimi poslovnimi idejami, pa ne najdejo posluha ali zaradi bačjih ali pa birokratskih ovir in pravzaprav iščejo svoj prostor v tujinih, kjer seveda rade bolje spremijo, samo da potem nosijo njihove zastave. Ne več zastave barve Slovenije. Ne? In tukaj so stvari, ki jih seveda ne moramo gledati samo ločeno, ampak v celoti. Ne? Tukaj spet prijemo na tisto, kar se zapiše te diskusije, to pa ta pravičnost. Verjetno se nadam zdi pravično to, kar se tukaj dogaja. Tudi ta realokacija prihodkov, profita, ne? Teh dobrin, ki nekako razdvaja in delo socialne razlike, vedno večje, ne, to seveda se je treba priznati tudi ta sistem, ne, moramo reči, da je najbolj idealen, ne, lahko zato pa se strinja se, da vredno bo treba odpreti tudi to vprašanje, ne, kam naprej in tisto, kar sem na začetku rekel, ne, seveda, treba se zastaviti cilj, treba se zastaviti strategijo, kam in tukaj pa je potrebno. Se mi zdi, to ni vprašanje samo levo, desno, mislim, da je to vprašanje celotne skupnosti, če želimo pravzaprav iz te države potegniti tisto, kar smo že nekoč, to pomeni pravzaprav, da se v teh ključnih vprašanjih kolikor se da, seveda pa enotno, ker roko na srce, ne, če pogledamo te temeljne civilizacijske vrednote, ki so zapisane v mnogih dokumentih, tudi v čez Svetem pismu, ali pa v manifestih različnih, so zelo podobne. Temeljijo na neki potrebi sobivanja, ne, potrebi pravzaprav tistih temeljnih ali osnovnih civilizacijskih vrednot, ki jih ne gre teptati, ne, ampak se žal teptajo včasih tudi brez posledic, ne, če sem se dotaknil bančnega sistema, ne, vredno, niti mladim, niti srednjim, niti starejšim se ne zdi pravično, ne, da pravzaprav bomo zdaj vsi plačevati bančne dluge, ki je nastala zaradi stvari, na katere sami nismo mogli vplivati. Ne, in kako bi bilo pravično, če se po drugi strani vprašamo tudi po odgovornosti. Ne. Poljubi s tem je selekcijski mehanizem. In zdaj je v slovenskem prostoru, kot da obstoja samo strankarska scena, ki bo določala to. Na to ne smemo pristati, ampak problem pa je medijska prisotnost. Medijska prisotnost drugih predlogov, tudi gospod Tavi ve, da meni ne more objaviti nič. Oziroma upam, da mi Bog da. Upam, da bo, ampak veste kaj. Tako da bo vse zamudili, da bojo vsi roki šli mimo, ne? Si kaj predstavljam. Zadeva je pa zdaj vroča, zdaj je vroča. Potem se pa spet tema zaprla. To je praksa naših medijev, veste? Imamo konkretno vprašanje še zdaj za naše goste. Glejte, a ne čutijo tega monopola svoji lastni, v lastnih vlogih? Mislim, da je vprašanje bilo postavljeno. Ja, če pa niste razumeli, pa se to ne pomembno. Mislim, glede referenduma se absolutno strinja s tem, kar ste rekel. Posebno korejsko smo ga sprejeli. Prišlo je do v bistvu omejitve moči ljudi. Jaz mislim, da najmanj, kar je, bi morali politiki vprašati potem ljudi, če so že posegali tako temeljito v njihovo pravico. Ker zdaj bomo imeli referendum. Kakšen referendum bomo zdaj? Arhivi. Arhivi. Prav imeli bomo referendume, ki bodo odpirali teme, ki so praktično, ne bom rekel, da so nepomembne, so pomembne teme, ampak tiste ključne stvari, ne morejo več priti, ne morejo več priti na parlament. Mislim, da je do spremembe referendumske zakonodaje pa šlo tako, da je gospod Pahor nekaj obljubil v Evropi. Ne, in potem ta obljuba je po mojem itak prekoračitev pristojnosti enega predsednika, se pravi sprememba ustave se mora, in se zgodi pa malo, ne nekje pri
Tako da to je volilni sistem, na katerega ste pa tudi opozorili, pa tudi po mojem zelo problematičen. Ne? Praktično je nemogoče eni skupini državljanov prideti recimo na evropske volitve. Recimo mi smo stranka, mi rabimo 1000 podpisov. Vi, ne, če bi vi hoteli organizirati svoje, oni rabijo 3000 podpisov. Samo zaradi tega, ker je nas bilo 200 na ustanovnem kongresu, imamo zdaj 2000. Kako imate razlike, kar je seveda nepravično, če se mi med sabo primerjamo. Druga stvar pa je, ne bi pa čist, seveda tukaj se pa ne strinjam z vami, pa nikakor pa ne moramo oduzeti legitimnosti poslankam in poslancem, da odločajo. Tako da tukaj pa vendar je tudi oni zastopniki naše volje in pač to smo si izvolili konc koncem, ne moramo pa mi prevzeti odgovornost. Res je, to moram pa zdaj odgovoriti. Glejte, spremembo referendumske zakonodaje... Nimo ljudstvo. Ne, ni res. Ljudstvo ima enako možnost. Uvijte, kaj smo imeli? Če malo, ako ti možete nekaj povedati. Prej so lahko poslanci, z ne vem koliko podpisajo, do 30, so lahko predlagali referendum. Ampak poslanci odločamo v parlamentu. Torej, mi smo svojo voljo že izpolnili. Razmerje moči je pač takšno, kakršno smo dobili glasove na volitvah. Mi zastopamo 2 milijona ljudi, pa hočete to priznati ali pa ne. Tisti, ki pa niso šli na volitve, so pa sami krivi. Po drugi strani, volja ljudstva pa ostaja. Prej je tudi bilo, da morajo zbrati 40.000 podpisov in to ostaja. Torej, če je dovolj kritična masa, ki hoče referendum, bo do referenduma prišlo. Ne more pa se vsak izmišljati po svoje, kdo bo imel referendum, pa kdo bo o čem odločal. Pač imamo strankarski sistem, ki je strankarsko demokracijo, invalidno. Ja, takšno, kakršno smo naredili. In preko izbranih funkcionarjev pač imajo to pravico, da odločajo. To je določeno z našo ustavo, zakoni in tako naprej. Ljudstvo pa še vedno ostaja možnost referenduma, mora pa spraviti 40.000 podpisov. Kar je bilo tudi prej, poslanci pa smo izgubili možnost, da mi predlagamo referendum. Samo ne vseh, morate pa priznati, da ste omejili referendum tudi na osebinski ravni, ne samo na formali. Absolutno se strinjam s tem, da je parlament izgubil to pravico, da predlaga referendum ali pa državni svet. Ampak in strinjam se na nek način tudi s kvorumom, ker referendumov s 5% udeležbo ne bi smel imeti veljave. Ampak omejili ste pravzaprav pravico ljudi, da odločajo o ključnih temah. Se pravi, vse, kar zadeva, čeprav razumemo te spremembe, nek finančni položaj, socialna država, vse to je zdaj prepovedano. Politika, ki je izgubila legitimnost, ne, si je pa zdaj, ker nima te legitimnosti, ker ne zna prepričati državljank in državljanov, v svoj prav si je pač omogočila s temi spremembami neko lagodno vladanje v nedogled. Ne. Tukaj je problem, ne toliko v tem, da ste, mislim, da noben ne oporeka temu, da ste poslancem oduzeli možnost glasovanja. Bolj je problem na vsebinski ravni. A lahko še repliciram? Gledajte, tako kot doma otroci ne morejo vseh vprašanjih odločiti, kar rečejo znači. Ne, tako tudi državljani ne moremo odločiti. Če bi mi sami odločali o davki... Zdaj vam je pa žal, da so kamer zbjavci. Če mi sami odločamo o tem, koliko bomo pa plačevali davko, potem verjamem, da bi bili ti davki izredno, izredno nizki. To ne pomeni, da podpiram sedanjo politiko povišanje davko. Nikako ne, v Novi Sloveniji smo za nizke davke. Pa vendar le vseh stvarih ne moramo odločati. Če se pa ne strinjamo s tem, poglejte, prišle bo do volitve, takšne ljudi zamenjamo. To je tisti demokratična možnost, ki jo imamo vsi državljani. Pa spremenimo ustavo. Spremenimo volilni sistem. Dajmo naslednje vprašanje. To smo ustavili, da vam jasno pa vidim. Menim, da ste Antončič Celje. Nisem videl niti enega od ustavnikov tistih hip v parlamentu, ko se je v 90. členu razpravljalo še v predvečerju. Bil je pa gospod Stres med drugim, bil sem tudi sam, pa še kdo. Tudi gospod. Mislim, da je gospa Ljudmila Novak najmanj primerna ta hip, da govori, kar govori. Jaz se zelo bojim, da vi ne verjamete v to, kar govorite. Prva stvar, ki ne drži in je v nasprotju zakonu,
je, da otroci ne morejo vsem odločati. Ampak mi smo tudi na permisivni vzgoji pripeljali pri nas do stanja, ko lahko otroci skoraj o vsem odločajo. In če vi ne veste, da ne morete svojega otroka peljati na test za droge, če vam on pri 16 ne bo dal privoljenja, potem se dejte podučiti. In tako tudi v državi vsak ne more vsega početi. Jaz bi vas popravil, pa bi rekel, če bomo popravili sistem, bomo potem primorani pol Slovenije zapreti. Jaz se bojim, da je boljša formulacija, da je ta trenutek treba vsaj 85% državljanov spustiti zapora v Sloveniji. Pa čeprav niso za rešetkami, ali pa nismo za rešetkami, to je večja težava. In tretja stvar, sklicevanje na ustavo in na zakone. Ustava in zakoni so ukostenila tvorba iz preteklosti, na katero se ni moč sklicevati. In vprašanje za vse štiri, konkretno jasno, kdo od vas je do zdaj karkoli resnega naredil, da bi naš pravni sistem funkcioniral. Meni ne zadošča, da slišim večkrat od vseh, da se sklicujete, da pravo zavira, da pravo ne reši, da pravo ne pomaga. Ampak vi ste tisti, ki ste legalno izvoljeni od ljudstva in imate to mož, da ta red spremenite. Zakaj ga ne? Hvala lepa. Lahko jaz najprej repliciram, se upravičujem, ker hočem govoriti. Prvič, jaz se s permisivno vzgojo nikakor ne strinjam. Ker mislim, da otrokom treba postaviti meje. To sem prej tudi povedala. Mogoče sem izbrala ne ravno najboljši primer in otroke primerjala z državljani. Počasih se nažalost državljani obnašamo kot otroci, ki bi radi čim manj dajali pa čim več prejemali. To pa vedno ne gre. V tem smislu sem mislila. Kar se pa tiče zakonodaje in ustave, ustava je naš najvišji akt. In kaj bo, če jo bomo kar prezrli? In mi smo jo pa v nekih točkah spremenili, ker smo menili, da je to dobro. In to, konec koncev, tudi potrjuje Evropa. In spremenili smo legitimno z 2/3 glasov, tako kot mora biti. Glede te spremembe ustave bi lahko samo eno stvar povedal, da si malce razčistimo zadevo. Skratka, javne razprave ni bilo. Torej je bila samo javna predstavitev ne. Torej sploh niso spoštovali niti lastne procedure. Na nobeno trditev, da se s tem izpodbija tudi vse ostale člene ustave, kajti 340 tisoč podpisov je treba zbrati, da se zakon izpodbija, da potem naj ne bi veljal, čeprav ne piše več eno leto, kar je pisalo predtem. Skratka, po povsem neobvezno se ga izpodbija, 340 tisoč podpisov pa ne moreš več zbrati, nihče več, zato nobenega referenduma tudi ne bo več pri nas. No, ampak govorimo o nečem drugem, na nobeno tehtno postavljeno trditev ni bilo argumentirano ali kakorkoli drugače odgovorjeno, sploh ni bilo odgovorjeno. In na tistim zadnji sej med civilno družbo 3.4.2013 pred Vebrom je bilo rečeno, da bo v roku enega meseca se organiziral še dejansko posvet in kasneje razprava. Čeprav nas je seveda Weber prizemljiv in rekel, da je lahko tudi po hitrem postopku skličajo poslanci to, kar se je kasneje tudi zgodilo. Ampak zanimivo je, da je RTV Slovenija izgubil posnetek pogovora z Weberom. Čeprav so pa naredili magnetogram. In šele prek informacijske poplaščenke sem dosegel, da so mi sploh na RTV odgovorili, ampak so odgovorili, da posnetka ne dajo. Čeprav vprašanje, a ga imajo, zgleda, da ga nimajo, ker so ni dal ene štiri druge teme, ki se na to nanašajo. Skratka, posnetka nimajo. Zakaj o tem govorim? Zato, ker je bilo tam, so bili tako gospod Štrukelj in ostali iz posedi in ostali iz sindikatov, kot je bilo tudi ene 12 iz civilnih družb in zainteresiranih posameznikov in na nasprotni strani se je UDE dobesedno uklonil. Enostavno je rekel, jaz sem bil prepozen, ker sem hotel dati pomisleke in podobne stvari. In te stvari so bili na kameri. In ker so bile na kameri, jasni znaki, da nimajo proti argumentov tistega, kar je civilna družba zatrjevala, je posnetek seveda izginil. Torej, govorim silno črno-belo.
Samo še glede kontrole bi lahko nekaj rekel. Kontrola se ne vrši samo za časa volitev, ki so tako ali tako medijsko ponarejevane, kar je bilo prejle med vrsticami celo povedano, da pri nas mediji usmerjajo realnost, ampak je volitev je pogodba, pogodba oziroma izraz volje. In ta izraz volje se lahko tudi kadarkoli prekliče. In prav bi bilo, da se v našem sistemu to upelje. In če politične stranke niso nikjer upisane kot del našega političnega sistema, ki izvaja volitve oziroma ki volitve označi oziroma v temelju naredi, potem pomeni, da ne smejo one delati po svoji lastni presoji hierarhičnih volilnih list. Mi potrebujemo eno samo volilno listo, kar bi omogočilo, da so ljudje res voljeni, da so res volitve narejene tako, da volivci vplivajo ključno, vplivajo na izvoljivost, kar je tudi bilo 2007 dodano iz strani Ustavnega sodišča, pa se glede tega sploh ni spremenil zakon o volitvah v državni zbor. Skratka, ne par teh stvari in hvala, ker sem uspel vsaj povedati. Kar se tiče referendum, mislim, da je kolegica pojasnila v tistem delu, da enostavno ključna sprememba je šla dejansko v samo omejitev državnega sveta in poslancev. Sprememba, ki je presegla ta vsebinski prag, je sprememba okoli teh finančnih zakonov, smo reči, da pri nepremičninskem zakonu smo zagotovo pogrešali takšno zadevo, da bi lahko se volje ljudi, ki je bila tudi jasno izražena v nekih drugih postopkih, izrazila. Ko ste omenjali, da smo se sklicovali na ljudstvo, ta del smo upozarjali, da je gospod Veber obljubil, da bo ta predstavitev potem upravljena in da se izdušijo ostata mnenje, to je dejansko v tem postopku manjkalo pri sprejemanju. Samih stvari, kaj počnemo in s čim dokazujemo to, kar delamo in na kakšen način, kot ste postavili vprašanje, sodelujemo pri izboljšanju tega pravnega sistema. Ne? Zdaj, smo reči, da prvo, kar je, in to se že prej spostavil, prvo je, kaj sam znotraj stranke narediš. In znotraj tega ustroja v življenju, tako kot kaj naredi direktor v podjetju, je podobno tudi v tej zgodbah, kjer imamo zahtevno delo, vendar pa vsaj nekateri smo stopili na to pot kritičnega pogleda do znotraj stranke. Vem, da nam tega dela nikoli zmanjka, da ga bo treba narediti, vendar to so stvari, katere mislim, da treba prvoditi. Svežda zdaj, v teh dneh smo sprejemali nekatere zakone, ali pa če ne shajam iz jeseni, ker zdaj dobivajo neki pilot okoli bančnih sistemov in pa teh sanacije bank. Zdaj, danes je bil ta novela zakona, s katerim bi ne bili ti podatki končno javni, kar smo nekateri že zahteva prej in vse pri samem sprejemanju zakona o poroštvu za likvidacijo dveh bank, kako tudi pri zakonu o javnih financah, ki so se spostavile pravne podlage za sanacijo bank. In v teh stvarih, jaz mislim, da smo Sloveniji vsled tega, kako se upravlja z javnim premoženjem, kako se dela v bankah, ali podjetja, ali pa v politiki, ključen inštrument, ki mislim, da bi lahko bi naše skupno vodilo, je spostaviti večjo transparentnost v odločenju in več javnih podatkov. Žal, drugače ne gre, kljub tega, da nekateri hitro pridejo tisto polje, da se neke skrivnosti postavljajo sem tam, ne gre. In jaz mislim, da to, kar je bilo danes tukaj izglasovano, pa je šlo v drugem branju skozi, da ne vem, da bodo v javnih podjetjih, ne vem, tudi podjetji državnih lasti z večinske državnosti, zadeve transparentne, mislim, da enostavno moramo tudi ključno s tem, da bo javno, koliko, da vem, Telekom sponzorira, kateri šport. Jaz da ne bodo napake, jaz mislim, da mi imamo tako vrhunske športnike, tudi zaradi tega, ker državno podjetje predvsem to financira, je drugi ne velik, ampak ne bo to javno, ne bo transparentno. Bo pa v tisti transparentnosti treba tudi kakšne pogodbe druge odkrivati. To jaz mislim, da bo enostavno večja transparentnost, večja samokontrola, borila te inštrumenti. Drugo pa zdaj spreminjanje tega zakonskega okvira,
vendar jaz včasih se prav bojim, ko enostavno, tako kot imamo tisto, vemo, da so, ne vem, kriminalci vedno korak pred policaji, bomo tudi zakonski okviri največ vedno korak zadaj, dokler ne bo te osnovne integritete in ne bomo spoštovali tistih zakonov, katerih imamo in da bojo tudi konec konca se procesirali proces v doglednem času in da ne bo, ne vem, s pomočjo, če hoče drage odvetniške mašinerije, moč postopke več 10 let in podobno. Ni to rešitev, gledajte, to ni bil odgovor, ampak bi pa v treh stavkih nekaj povedal. Beg možganov, zelo pomembna situacija v Sloveniji. Če vas policaj postavi s kolesom, ker nimate luči sredi Ljubljane, oslarija na kvadrat, in vam se odrobi za 150 evrov, in vi tega ne plačate, dobite izvršbo. Če po izvršbi ne plačate, lahko ste deležni tudi sankcije blokade terena. Če imate blokiran teren, poskušajte živeti naprej. In jaz se resno sprašujem, Slovenija vlaga v kadre, po drugi strani pa s takšnimi banalnostmi kadre odganja. In to ne samo mlade od 16 let naprej, celotno produktivno populacijo. In takšna represivna dejanja zavirajo celoten razvoj družbe. Ljudje se zaradi tega izseljujejo. Mladi seveda, ker imajo totalno negativno odnos države, starejši pa so blokirani in potem si nekdo drzne omeniti stavek, to je gospod Hribar Milič, jaz ga žal omenjam, čeprav ga ni to, jaz bi mu zelo rad to oči povedal, da goji ničelno toleranco do dela na črno. Večjega vulgarnega sprednevedanja pri nas v zadnjem mesecu, to je Cvetka meseca, še nisem slišal. Hvala lepa. Še mogoče zadnji te repliki, če želite, ko smo tukaj šoli, ko smo tega. Mislim, eno od očitkov prav gotov je upravičen. Prej smo se pogovarjali o tem, kako imamo apatične državljane, ki ne hodijo na volitve. Ampak mislim, da ta celoten parlament bi pa vendar lahko storil kakšen korak k temu, da olajša recimo delo državljanov, ki hoče postati aktivni državljan. Ali da se recimo ulaganje zakonskih pobud poenostavi. Karkoli, no, se mi zdi, tukaj recimo je prišlo samo do omejitve referendumske pravice, recimo neke politike aktivnega državljana, mislim, neke politike, ki bi spodbujala aktivno državljanstvo, pa ni, kljub temu, da je pač ena od ključnih zahtev ostaniškega gibanja pa bila neposredna demokracija. Določeni, to, kar ste omenili, te spremembe zakonske, povezane s transparentnostjo, so prav gotov grejo v pravo smer. Ampak po drugi strani pa spet, ne, imamo pa slabo banko, kjer so si, jaz tim rečem, tovariški kapitalisti, to je ta tovariški kapitalizem, ki ga jaz izenačujem z neoliberalizmom, si pa lepo so si dogovorili lepe plače, sklepajo pogodbe z podjetji, pa nihče nič ne ve o tem. Ne. Jaz upam, da ne naredimo enega koraka v pravo smer in hkrati naredimo nek nov korak, ki bo znova povzročal krivice kraje, če lahko tako rečem. Tako da upam, da delate, da ste res začeli biti v eno smer, no? ne pa v dve. Ja, mogoče je to, da je dobro povezano potem, mogoče tudi z volilno udeležbo. Nekako je zelo pomembno, da so vsakega posameznika, da čuti, koliko lahko participira in nekakšen način v določeni skupnosti. Ne, in eden od takih inštrumentov je tudi volilna pravica. Je pa res, ne, da poleg volilne pravice lahko izražaš v svoje mnenje, svoje sredičje tudi na drugačne načine. Imeli smo na nek način izraženo to možnost tudi skozi referendum, s katerim se lahko poseglo v veljavnost posameznih zakonov, vse za ustavitev izvajanja. In preko te spremembe, gotovo ne, v tej absolutni obliki, niso pripomogli k temu, da bi rekli, da širimo neko participacijo ali pa možnost participacije v tem delu, ali pa vplivanja ljudstva na oblast. Po drugi strani pa seveda res, da imamo vsake 4 leta, praviloma, kako tudi prej, ne, volitve, in da seveda takrat ne, pa odvisno samo od ljudi, komu seveda bodo dali večino, ker najlažje je seveda dozumeti, na nek način samo kritizirati, ne participirati takrat, ko se lahko,
in smo tudi ne na volitvi na ta način izražati protest. Ne? Na nek način to, če rečem tudi nepokorščino. Ne? Tisto, kar pa mogoče nas pa malo bolj lahko skrbi, zdaj pa govorimo o tem, teh zadnjih nekih namigih in dogodkih, je pa predvsem to, da mogoče se pa na nek način tudi, oziroma so prisotne pobude, s katerimi bi se ta participacija lahko še omejila. Ne, govorimo tudi o teh pobudah za dvig volilnega praga. In zdaj, seveda, mi lahko to dvigujemo, dvigujemo do nezavisti. V končni fazi, če smo zelo radikalni, potem pa preprosto v volilni zakon napišemo kar imena stran. Ne, potem ne rabimo več. Rekel, teh prvic, ampak potem določimo samo razmerja med njimi. Ne, seveda, to se može še seveda zmeniti, kdo na kakšen način. Ampak hoče reči, v tem delu seveda je, ne, to pa sem prepričan, tudi možna in tudi potrebna diskusija o volilnem sistemu kot del politične reforme. Ne. Ali je tak sistem, ki ga imamo proporcionalno ustrezen, ali je mogoče možno koketirati s kombinacij tega z tudi večinskim, ne, tega dvokrožnega skrata. Ja, no, skratka, to je seveda, več metod tudi tori, od tem je, zelo veliko, no, ni, čez. To je speljanki lahko mnogo in če pogledate države, po celem svetu boste videli, da imajo zelo veliko različnih veliko sistemov. In tukaj je... Niste zelo listopoljni? Zelo vprašanje, no, to se ne bi če bi se držalo, bilo v osnovi, ne, da se vprede v ustavljanih strankah, ne, za šest sistemi. Čakaj, sama, ne, za šest sistemi. Ne ustavljanih spod, ne ustavljanih govori to. Proti ustavni govori. Ustava ne govori o strankah, dajte si jo predrago. Še spreti se nas zelo dobro, da si na posledu. Doktor Žote si pravnik, jaz nisem, da bomo moramo... Pa me naj prekinja, prosim. Zdaj se žalimo, da rabijo te debate, ker pa mislim, da ni nas vezi z ustavljanih. Mislim, da je ena pomembnih stvari, ki je nekaj nekaj prvnega strpnost, ne? Eno so vrjevanje in nekaj pozdravljost. Dosega, ne? In se mi zdi, da mogoče... Mi še bomo vrjeti v tem smislu, ne? Ne vedno proti, pa tudi za. Se pravi, kaj lahko pa storimo, pa prispevamo vsi, ne? K temu, da naredimo korak naprej, ne? In jasno je, seveda problemov je mnogo več kot je rešitev, ampak probajmo biti konstruktivni in na posameznih področjih iskati, bom rekel, rešitve, ne? In diskutirati o teh rešitvah in odpreti javne razprave. Preden, bom rekel, se preizkakuješ, da ne bomo reči. Zdaj, ne imaš merje, že možem se zahvati, ker pa že... Vredno, lahko je od druge oblike, jaz pa to zabirje. Ja, jaz nisem se javne razprave, zaključi to. Ne, če to se sjedi, imaš še... Ja, ne, na ulici. Ja, no, vem se, vredno... Kome čakate v džami, je dobro še svoje... Ja, dragi, v tej smeri dostop do informacij javnega značaja tudi za podjetja, v katerih je država večinski lastnik. Ampak ta zakon seveda smo dobili 20 let prepozno. Zakaj? V isti sapi govorimo o privatizacijskem ciklu. V isti sami govorimo o tem, kaj vse, katere podjetje se bo znašlo med tistih, ki jih bomo prodali. In če bomo tako dosledni, bom rekel, pri teh prodajah, Telekom in vsi ostali, potem ta zakon ne bo imel nobene objave, ker ne bo iz subjektov, za katere bi bilo. Ponudimo še zaključno besedo. Jaz sem rekel, da tako kot se koalicija obnaša, nijem kakšnega hudega straha, da ta zakon vsaj eno leto bo pol ne bi bil delujoč. Mislim se, da bo razbelnike velik.